kaj je pravzaprav tako novega na tem Yetiju Easy? Nič. Pravzaprav samo to, da so se pri Škodi odločili narediti svojega popularnega športnega terenca bistveno bolj cenovno privlačnega. Tole pomeni, da so vam gradili toliko opreme in toliko udobja, kot ste ga želeli in kot ste ga pripravljeni plačati. Praktičnost in prostornost je enako Škoda. Vsi modeli te znamke Yeti še posebej so na tem področju kar mera stvari. Po prostornosti sodi tudi Yeti v vrh kompaktnega razreda, prtljažnik ponuja 410 oziroma 510 litrov, zraven je še VarioFlex sistem zadnjih sedežev, ki jih je moč posamično zlagati ali celo odstraniti. In tudi Yeti je poln premetenih Simply Clever rešitev. V tem avtomobilu mi je vedno všeč tudi tisti občutek solidnosti, kompaktnosti, tudi tisti občutek dobrih materialov in opaziti je, da se avtomobil kljub svoji terenski zasnovi zelo dobro znajde tudi na asfaltu, kar je videti tudi po zelo solidni legi, tudi v ostreje voženih zavojih. Kratka, avtomobil se obnaša precej bolj limuzinsko, kot bi to lahko sodili po terenski zasnovi z relativno visokim težiščem. Morda bi si kot malo razvajen avtomobilistični novinar v tem avtomobilu res zaželel kakšen dodatni kos opreme, ampak če racionalno razmislim, pregledam, kaj v tem avtomobilu je in kaj ni, potem je jasno, da gre za spretno zamišljen paket. In če torej res želite prostoren, praktičen in terensko prehoden avtomobil, ne pozabite ob tem tudi na zmogljiv motor in pa štirikolesni pogon, potem boste na našem trgu res težko našli boljšo vrednost za odšteti denar.